je v bistvu spletni portal, spletna stran, na kateri lahko brezplačno gostuje tvoj podcast, če ga posnameš. Lahko bi ga na nek način primerjali z YouTubeom za filmčke, ne. Namreč pri podcastih je vseeno majčkeno drugače in velika večina podcasterjev plačuje po 10 do 100 evrov na mesec, za to, da se podcast pač hrani, ker prenašanje podcastov je seveda manj kot video, ampak vseeno nekaj košta, a ne. In imajo zato pač tisti, ki te gostijo, s tem kar nekaj stroškov. No, Anchor pa deluje na nekoliko drugačnem modelu in je za uporabnika brezplačen, tako da ker podcasti v tem času, ko to snemamo, kar rastejo kot gobe po dežju, si marsikdo želi poskusiti s podcastom in je zagotovo smiselno, da poskušaš na nečem brezplačnem, ker tudi migrirati se načeloma kasneje da. To je orodje, ki ti celo še več omogoča ti celo snemanje podcasta kar direktno s telefončka in pol objavo kar direktno s telefončka, ali pa tudi osnovno editiranje kar direktno s telefona. Tako da imajo nekako filozofijo, da bi bili oni kar dosti za vse take enostavne podcaste all-in-one orodje, no. Podcaste sem pred letom dni odkril kot zelo primerno orodje komuniciranja z občinstvom za mojo osebnost kot tako. Opažam, da se z besedami lažje izražam kot recimo na videu in tudi dobivam veliko boljše odzive na podcaste, kot sem jih prej na vloge, ko sem to preizkušal. In v bistvu zelo dobro pravi Seth Godin, to je en ameriški marketinški guru, da pri podcastu ne smeš gledati na zaslužek, ampak je temeljna predpostavka podcasta radodarnost. Se pravi, če si pripravljen radodarno deliti ideje in dajati ljudem dodano vrednost preko podcasta, da potem so podcasti zelo verjetno nekako orodje zate. Sam Anchor seveda uporabljam ob vsaki epizodi, ki jo naložim, to je nekje med 2 tednoma in enim mesecem približno, no. Potem pa še večkrat seveda tudi vmes, ko pogledam kakšno statistiko, kako ljudje podcast na zadnjo epizodo poslušajo in podobno. Ravno zaradi cene, ker je za mene kot izvajalca podcastov brezplačno. Tudi za začetnika je zelo intuitivno, ker sem to še pač bil takrat, ni potrebno nobenih velikih, bi rekel, miselnih preskokov, ker takoj zaštekaš. In to sta v bistvu 2 glavni prednosti. Ima tudi kakšno slabost, tako da, ampak v tej fazi za začetnika ga gotovo zelo, zelo toplo priporočam. Menim, da vsaka pobuda v resnici zahteva odzadaj neko pleme sledilcev. Pleme tistih ljudi, ki skupaj sanjajo drugačen svet, pleme tistih ljudi, ki niso zadovoljni s statusom quo, in eden ali pa več oseb, ki pobudo vodi, mora seveda skrbeti za to, da komunicirajo s plemenom, ne, s tistimi sledilci, in seveda tudi za to, da pleme komunicira z njimi in med seboj in tako naprej. In zato, da pač komuniciraš s plemenom, se mi zdi, da se prav na račun radia, ki smo ga bili vsi navajeni v preteklih letih, zdaj kultura rahlo spreminja v kulturo podcastanja. Glavne priložnosti, kdaj ljudje poslušajo podcaste, so med hišnimi opravili, med športanjem,
namesto kakšne televizije zvečer, da imaš oči utrujene in med vožnjo recimo. In je to kar razširjeno, torej, če povzamem, komunikacija pobudnika s svojimi sledilci oziroma s plemenom je preko podcastanja, se mi zdi, zelo v porastu in tudi vedno bolj ljudje razumejo ta kanal in ga vedno bolj ga konzumirajo. Majčkeno je treba paziti pri tem, kako bo potem z migracijo, ampak načeloma druga orodja, potem ko malo zrasteš, ko rataš bolj profesionalc na področju podcastov, večina drugih orodij omogoča migracijo tvojih fajlov iz drugih, ne, ker si želijo tudi drugi tebe pridobiti, ne, da jim boš plačeval, in pol ponujajo te čarovnike za migracijo teh podcastov drugam. Malo je treba paziti, če ti zelo veliko statistika pomeni, ti Anchor ne omogoča vsega tega, kar drugi. Mogoče še to, da tega ne razumem čisto dobro pri Anchorju, ampak v nekaterih primerih, a ne, ker to se potem Anchor sam zmeni z vsemi temi aplikacijami, ne, za poslušanje podcastov, Google Podcasti, pa iTunes, pa Podcast Addict, pa Antena, pa vse, a ne. In pri nekaterih se kar on sam podpiše, da je on lastnik tega podcasta in tebe v bistvu izbriše kot avtorja, ne. Ker imajo to idejo, da pač, če ti gostuješ na Anchorju brezplačno, smo mi nekako tvoji tisti neki gostitelji oziroma avtorji. Moram reči, da ne vem čisto točno kako, in temu se da izogniti tako, da ročne te nastavitve, malo več kontrole nad temi nastavitvami sam prevzameš in potem v določenih primerih to tudi obideš. Začne se lahko na zelo različnih ravneh. Namreč čist lahko se samo registriraš v Anchor in začneš, pritisneš gumb snemaj in svojo prvo epizodo kar s telefona posnameš. Tako da to je en način. Potem drug način je, da pač to epizodo majčkeno tudi urejaš, dodajaš kakšno glasbo na začetku, na koncu in tako naprej. Tretji način, ko pa jaz uporabljam, je pa, da pravzaprav ne uporabljam tega Anchorjevega urejevalnika zvoka, ampak da ga uporabljam samo kot hosting za podcaste, torej da si file pripravim v celoti pred tem in ga potem samo gor naložim, ne. Mislim, ena taka zanimiva stvar mi je, da ga je Spotify kupil in da se vedno bolj povezuje s Spotifyjem. Spotify tudi sam ne poznam toliko dobro Spotify, ampak vidim pa, da mu popularnost blazno hitro raste in da s tem, ko na nek način si v Anchorju, si tudi veliko bliže Spotifyju, te kar malo favorizirajo bolj, no. Avtomatsko tudi ti vse ustvari za Spotify, tako da mnogi, mislim, en lep delež poslušalcev jaz brez truda v bistvu dobim tudi na Spotifyju za svoj podcast.